In sveto tukaj za vse kristjane bi pa le imel tako en pripombo ali pa bolj priporočilo. Vsi si moramo, in to je ta moment tranzicije, ki vpliva tudi na cerkev, očisti svojo versko oziroma etično zavest. To pomeni, da z pomočjo hrane svetega pisma, torej Božje besede, z pomočjo verske literature, s pomočjo svete molitve, ki je osnovna komunikacija med Bogom in menoj, in pa seveda tudi z pomočjo karitativne dejavnosti in pa zakramentov, ta versko-etična zavest v meni očiščuje vse tisto, kar mene dela kristjana. To pomeni, da nekako vstopam v nenehen proces preobraženja. Tukaj nam mediji večkrat očitajo, torej cerkvi kot taki, da tega postopka ali pa tega procesa preobraženja cerkev ni sposobna, da je, ne vem, se kaže v nekih pozunanjenih oblikah, ampak jaz moram reči, da cerkev je v procesu preobraženja. To moram potrditi, jaz sam osebno kot kristjan in gotovo tudi kot škof. Meni nič ni sram povedal, da mesečno dvakrat grem spovedi. In ne samo zato, da bi povedal svoje grehe ali slabosti, ampak tudi zato, da preverim stanje mojega duha. Ali je ta moja versko-etična zavest resnično tako transparentna, da bi lahko drugi preko mene in v meni lahko spoznali Kristusa oziroma, da bi lahko stopili tudi na to pot življenja po veri, kateri se splača dejansko, če lahko rečem, po domače, razvijati vse.